Objektiv naše kamere jih je ujel na košarkarskem turnirju v športni dvorani Marof. Dejavni pa so tudi drugi. Streljanje, recimo po tem je keglanje, tudi na vozičku, ne? In njih tega nam manjka Novo mesto. Trenutno danes je po košarka, ne? Novo mesto že igra. Jo, jaz sem športni referent, ne vem, 25 let recimo pred društvo, ne? No, že skozi aktivni. Včasih smo gor na vrh, včasih smo bolj nizko, ne? Košarkarska ekipa Novega mesta je na turnirju nastopila nekoliko oslabljena, vendar se je kljub temu predstavila srčno igro. Vsak član ekipe pa piše svojo zgodbo. Pač, ko sem zbolil, ko sem prišel na voziček, sem videl, so me fanti pripadali na košarko, tako da pa smo pa začeli trenirati. Ne? Pa je dobro zdušil tako na ameriški ekipi. Jo, jo, perfektno, ja, super. Prva liga je, smo, dobro se imamo. Pravila so skoraj identična kot pri navadni košarki. Tudi tekmovalnega naboja ni nič manj. Smo kar tekmovalni, ker to je liga, pa tako naprej je kar resna zadeva. Ne? Druženje je pač bo zdaj na društvenem prostoru, ker imamo zunanji koš, postavljen pa tako, ampak kar se tega tiče, smo kar resni pri tem. Ne? Na tokratnem turnirju so se domačini pomerili z ekipami iz Kranja in Celja.